razpisu. Torej, to je čisto ponovitev, da se vam besede momentane, da se zapomnite. Torej, tudi če se ne boste letos prijavili, se boste lahko drugo leto, pogoji so skozi celotno trajanje programa. Prezum pogoji so enaki, tako da bo do leta 2020 možna prijava po tem pogoji. Razen, če so iskeni spremeni, o tem bomo pa seveda obveščali. Torej, manjši projekti in večji projekti, pri manjši projekti so najmanj 3 države, plus lahko 4-5, oziroma organizacije iz različnih držav, ki so seveda upravičene do sodelovanja v programu. Pri večjih projektih gre pa za najmanj 6 organizacij iz različnih držav. To je zelo pomembno tudi, da gre za različne države, torej da niso recimo samo 3 organizacije iz Slovenije, ali da so samo iz Slovenije in Hrvaške, da paste res na to raznolikost, kot je že pri direktor muzeja omenil, da verjetno so oni bili tudi dodatne točke ravno zaradi te geografske širine, se pravi iz teh. Dejansko je verjetno tudi to prinese te plus točke, da so bili partneri iz zelo različnih držav, da so pokrili skoraj, bi rekli, celotno Evropo. Rok za prijavo, zelo pomembna zadeva, 7. oktober ob 12. spletna prijava, podarjamo ob 12. To pomeni, da je rekla 6. oktober do 6. zvečer, ker po naših izkušnjah je ob 11.12. izredna možna. Mislim, da so tudi med nami predstavniki, ki so tudi imeli težave ravno s tem, da so lovili rok, pa se je pa tudi kaj zalomili. Tako da res paste, da ste točni po tej zadevi. Potem pa trajanje, projekte lahko trajajo 4 leta, lahko tudi manj, ampak po naših izkušnjah ponavadi projekti trajajo, recimo te manjši nekje do 2 leti, 3 leta, večji pa kar skoro pravilu morajo trajati 3 do 4 leta. Že zaradi budžeta, če ga vidite, se mogoče se nekomu zdi, kad operira z manjšim budžetom na nacionalni ravni, da je to velik budžet, ampak na koncu so projekti, ki so zbrani, so skoraj vedno vredni, smo te manjši nekje 40 evrov, te večji pa so kar milijon oziroma 2 milijona. Razlika je pri deležih podpore, se pravi manjši projekti so podprli 6%, te večji pa 50%. Koliko je pa teh projektov, ki so vsako leto podprti, pa nekje okrog 100. Ampak, če bi čisto kratko predstavljali rezultate, se pravi, da bo se tudi to konkurenco, leta 2014 je prispel tako na kategorijo 1 kot na kategorijo 2 411 prijav iz cele Evrope. Samo 64 je bilo izbranih, tako da vidite, kakšna je konkurenca. Drugo leto, oziroma naslednje leto 2015, oziroma letos, za letošnje leto, je bilo pa kar 603 prijave, tako da kar povečanje prijav, je bilo pa 80 izbranih. S tem, zakaj je več izbranih, je bilo zato, ker so zbrali več projektov manjšega obsega. Torej, če pogledate finance, zbrali teh 100 projektov se mora porazdeliti med nekje teh 38 milijonov. To so naši uspešni prijavitelji, v letu 2014 Hud sodobnost, Axioma, Medsovja Gdinja Maribor, Zavod Pretatol, Pluše, to so bili samo tisti, ki so bili prijavitelji kot vodje, pa so bili uspešni. Potem je pa tukaj še 20 organizacij, ki v projektih sodelujejo kot partneri. Za 2015 so med uspešnimi Exodus, Glej, Mini teater, Društvo slovenskih pisateljev. To so te, kar bojo kot vodje izvali projekt, potem pa še kar 7 partnerskih organizacij. Tako da konkurenca je huda, ampak očitno slovenskim organizacijam kar prispeva. Še en tak opomnik, torej upam, da ste vsi naredili domačo nalogo. Zdaj tisti, ki ste prišli saloni, morda tega niste videli, ampak preden se lotite prijave, je dobro vse te post-it listke obklukati, torej, da ste vse te zadeve, da ste najli partnere, da se določajo vse okvirno projektne aktivnosti, budžet pa pomembno načrt promocije. Torej, zopet ena ponovitev, za tiste, ki ste prišli, preden se lotevate prijave, se morate vedno vprašati, zakaj sploh financer podpira zadevo, zakaj se sploh odloči razpisati neka sredstva. Torej, zakaj sploh Evropska unija podpira kulturo. To so dokumenti, v katerih najdete te odgovore, zakaj. V primerjavi z lanskimi smernicami so v letošnjih smernicah eksplicitno navedeni ti dokumenti, torej sicer so v drobnem tisku ponavadi, ekonomičnem skriti, ampak če greste res podrobno brati, boste videli, da se smernice nanašajo tudi na te dokumente. Torej so v teh dokumentih skrite še dodatne informacije, zakaj, oziroma kakšni so cilji podpore EU, ki je namenjena kulturi. Tako da tisti, ki še niste, te dokumenti so na voljo tudi na naši spletni strani, linki do teh
In sicer, mislim, da je najlažje pot, če pogledate pod arhiv naših dogodkov, junijski seminar smo navedli vse te dokumente, tako da, pa tudi junijske predstavitve so tam navedene, tako da če je to radi že dodatne informacije. Cilji, se pravi, to ste verjetno že vsi prebrali v smernicah, verjetno že eni veste na pamet, gre za te splošne cilje in pa posebne cilje, torej vaš projekt ne samo, da mora biti odličen, kakovosten ustvarjalec, mora odgovarjati še na splošne ali posebne cilje, torej te splošni so varovati spodbujati evropsko kulturno in jezikovno raznolikost pa kulturno dediščino, pa krepiti konkurenčnost sektorja in če ste opazili, spodaj je navedena Evropa 2020, tako da zopet se nanašamo na dokumente, ki sem jih prej izpostavila, tako da res dobro priporočam, da si saj mogoče osnutke preberete. Potem so pa tukaj še posebni cilji, te so lahko na tej splošni ravni, posebni pa lahko rečemo na ravni posameznika, se pravi podpirati zmogljivost sektorja, da je zmožen mednarodno sodelovati, se krepi, pa še to bo naprej pri prioritetah, kako to zgleda, potem pa še spodbujati na nacionalno mobilnost, kroženje del in seveda posledično tudi, da se dosegajo nova, pa širša občinstva in se izboljša dostopnost do teh kulturnih del. Seznam prioritet, verjetno tisti, ki ste že odprli vodnik, ste opazili, da so prioritete razložene, tako da tam imate tudi podrobno. Tako da gremo na hitro razvoj občinstva. Razvoj občinstva bo kasneje podrobneje predstavila kolegica Ike Zditve. Jaz bomo predstavila nacionalno mobilnost, digitalizacijo, nove poslovne modele, izobraževanje in usposabljanje. Ena pomembna zadeva, če ste pogledali prijavnico, to sem vas preprašala, če imate PIC kodo, ker če nimate PIC kode, do prijavnice ne morate dostopati, lahko dostopate samo do modela prijavnice, ki pa ni interaktivno, ne pa na voljo na spletni strani. Sicer morate v prijavnici zbrati največ 3 prednostne naloge. Tukaj jih 5, morate zbrati največ 3 in vsako podkrepiti še strategijo. Torej, vi morate razmišljati o vaši strategiji, torej ozadje problema, potem cilje, kako ste vi prišli oziroma kako ste rešvali ta izziv ali pa se spopadli s tem izzivom, pa še verjetno konkretne učinke. Tako da res morate, to je tako tak mini elaborat, bi jaz rekla, no? Morate res dobro predstaviti. Pa še ena svet, bolje je, da obkrožite eno ali 2, čeprav piše največ 3 in te res dobro razdelate. Razvoj občinstva sem že premena, da bo Egla predstavila, ampak ena pomembna zadeva in sicer komentar ocenjevalcev na lanskoletne oziroma prejšnje prijave je, da skoraj vsi rečejo, mi pa zbiramo na razvoj občinstev, ampak zadevo ne predstavijo jasno in pa predvsem konkretno. Torej, če vi napišete samo, mi se ukvarjamo z našim občinstvom, jih preštejemo, vemo, kdo je naše občinstvo, kdo je naša ciljna publika, ni dovolj. Morate vedeti res konkretno aktivnosti, zakaj recimo ravno to vaše občinstvo, tako da boste konkretni s primeri, številkami in tako dalje. Pa še ena bistvena zadeva je, da večina mogoče ne razmišlja, mislim, Evropska komisija si želi, da bi delali z in ne samo za publiko. Torej, pomembno je, da publiko znate vključevati v vaše projekte, da so aktivni v vaših projektih. Torej, da niso samo kot publika, tako kot vi danes sedite pa poslušate seminar, ampak da so lahko tudi aktivni na vaših dogodkih, delavnicah in tako dalje. Tako da razmišljate mogoče v tej smeri. Mobilnost. Zdaj, mogoče bo to rekel na prvi pogled, pa se to je pa najlažje, ne? Sej, če imamo še 2 državi, smo pa mobilni, se bomo srečali, pa bomo krožili, ampak ni res. Komisija prav opozarja, da sodelovanje organizacij iz 3 držav še ni mobilnost. Opazi se tudi v razpisi, da nekdo tudi partnersko srečanje smatra kot mobilnost. Vse do neke vrste to je, se pravi, vse bomo se izmenali izkušnje, ampak zgolj partnerska srečanja, zgolj sodelovanje med organizacijami iz različnih držav še ne pomeni na nacionalne mobilnosti. Tako da morate biti res pazljivi, ko predstavljate to prioriteto. V bistvu se mislim, da večina se odloča, tudi se opazili smo med poslanjami projekti, da se večina odloča, ker je to mogoče najlažja zadeva, ker mislijo, da bojo najlažje pojasniti. Ampak morate paziti, da zadeva, ki se vam zdi na prvi pogled najlažja, je lahko najbolj zapletena, ker iščejo ravno neko inovativnost v tem področju, pa zopet konkretne primere. Torej, recimo, če gremo konkretnimi aktivnosti, gre za krepitev zmogljivosti, se pravi, da dobijo tako sodelavci na vašem projektu ali pa so celo širše delavci v kulturi te mednarodne izkušnje, potem lahko skupno ustvarjanje, produkcija, se pravi skupne produkcije, ne vem, na področju bezvritnih umetnosti,
razvojite zmogljivosti, karierne priložnosti, se pravi, da vi skozi vaš projekt ponudite tudi neke nove možnosti za umetnike, ki do sedaj še nimajo dostopa do tujih trgov, potem priložnost za mreženje, spodbujanje partnerstva. Se pravi, lahko se iz vašega projekta razvijajo nadaljna partnerstva, lahko vključujete nove organizacije, pridružene partnerje. Seveda zopet pomembna zadeva, ki se povezuje tudi z razvojem občinstev, da na podlagi te mobilnosti dosežete nove občinstva, se pravi, lahko na vaš festival ali pa festival, ki je aktivno znotraj projekta, pripeljete nova občinstva iz sosednjih držav, iz držav, s katerimi organizacijami sodelujete in tako dalje. Pa zopet, ne pozabiti, tukaj če se odločite za to prioriteto, strategija. Se pravi, pripraviti morate strategijo in dobro raziskati področje. Digitalizacija. Še ena zadeva, ki se nanaša na krepitev zmogljivosti, ampak zopet komisija je pazila, da vsak reče, aha, sem imel pa spletno stran, imamo pa aplikacijo, torej to je digitalizacija. Ni res. Morate zopet iščejo inovativen pristop. So nam pa poudarili, da si želijo več projektov, ki vključevali to prioriteto. Tako da, to zdaj ne pomeni, da morate vi nastaviti to vključevati, ampak če že imate neke nastavke za to idejo, jo morate vseeno dobro razviti. Recimo, če gremo za konkretne aktivnosti, gre za rabo digitalne tehnologije za produkcijo, distribucijo, razvoj občinstva, uporabo. Naprimer, če bo nekdo rekel, aha, si imamo pa digitalizirano muzejsko zbirko. Na prvi pogled morda to čisto vedno, je digitalizacija, ampak zato priredil se pričakuje več, spravi, da gre za neko inovativno predstavitev te zbirke. Spravi, ta zbirka ne sme ostati samo na vaših serverjih, računalnikih, ampak mora biti dostopna javnosti. Morda, recimo, interaktivna, digitalna oziroma virtualna predstava, če gremo na področje predstavitvenih umetnosti. Želijo si neke nove načine, tako da konkretnih primerov vam žal ne morem dati, lahko pa rečem, da mogoče boste vi tisti, ki boste izumeli konkretne primere. Tako da se veselimo novih projektov, da želimo kaj tehnologi razumeti kot digitalizacijo. Želijo si čisto inovativne zadeve. Takšne bi signal. Tako da razmišljate širše, ne samo o spletni strani, ampak res širše. Novi poslovni modeli. To je tudi ena izmed prioritet, kjer si Evropska komisija želi več prijav. Zakaj? Ko ste obali, da sem napisala sektorju manjka znanja in veščin z tega področja, hkrati pa, če razmišljate, kako je financiran vaš projekt, ki ga prijavite. Če greste na manjše projekte, od Evropske komisije dobite podporo v višini 60%. Spravi, morate biti inovativni pri iskanju dodatnih virov. Ponavadi se vsi oslonijo na nacionalne vire, na vire, ki jih mogoče že ima organizacija, sponzorje, ampak lahko tudi razmišljate, da v 40% skupaj s partnerji najdete nek nov inovativen pristop pri pridobivanju dodatnih virov. Želijo pa tudi raziskati potencial sektorja, spravi, kako lahko sektor prispeva k ekonomiji, za poslovanje. Če se odlazi pojavljajo se študije, ki zelo poudarjajo, da je ustvarjalni sektor tisti vektor gospodarstva, ki dejansko prispeva gospodarstvo. Tako da, mogoče si tudi to v nadaljevanju pozivja še eno študijo, ki se dobro prebrati, če se boste odločili za predstavitev digitalizacije ali pa novih poslovnih modelov. Tako da, konkretne aktivnosti, delavnice, izobraževanje povezano s podjetniški znanji za sektor, torej razmišljate recimo, da tudi če je vaš projekt, da se sploh ne ukvarja s tem področjem, lahko vključite tudi recimo neke nove zadeve, da naučite svoje sodelavce, kako voditi projekte, menedžirati projekte, ampak mogoče še deno, da je to čisto osnovna zadeva, da gre se še na neke bolj inovativne zadeve. Recimo vzpostavitev coworking prostorov ali pa celo spletnih platform, ki mogoče združujejo ponudbo, povpraševanje, da se lahko mogoče posamezniki ali organizacije porazdelijo, bi rekla, svoj prostor delovanja, da lahko, na primer, nek umetnik ima možnost, jaz sem pa mogoče nekaj preveč dela, bi pa to oddajam naprej, nekdo pa ima pač malo manj dela, pa si želi več delati, pa je neka ponudba povpraševanje. No? To je kot en izmed primerov, ampak lahko razvijati seveda nove pristope. Še daljna prioriteta izobraževanje in usposabljanje, tudi v okviru krepitve zmogljivosti. To se tudi nanaša mičkeno na te nove poslovne modele, se pravi, da imajo
delavci oziroma tisti, ki delujejo na področju kulture in ustvarjalnosti, da lahko pridobijo nova znanja, mednarodne izkušnje, pa seveda, če recimo te nekaj opazite, se že malo nanašamo na strategijo Evropa 2020, da se izboljšajo možnosti za zaposljivost. Torej, tukaj gre za različne formalne, neformalne oblike učenja, lahko se delujete oziroma vključujete v vaš projekt tudi izobraževalne inštitucije, lahko so te univerze, osnovne šole, srednje šole, lahko so čisto neki zavodi ali pa ne vem, organizacije, ki pač organizirajo izobraževanja, vključevanje posameznikov strokovnjakov, za prenos dobrih praks in tako dalje. Tako da vam pripuščamo svobodno voljo oziroma kako boste na inovativni način to predstaviti. Zdaj pa še kot obljubljeno študija Creating Roads. Zadeva je dostopna tudi na spletu in pa v naših vodičkah smo vzeli poročali, tako da tisti, ki ste naročeni na vodičke, ste zagotovo opazili to študijo. Če še niste naročeni, se zopet lahko opišete premači. To počem povedati, ker mi ponavadi ne obveščamo samo o aktivnosti našega centra pa o dogajanju na področju stvaranja, ampak zelo širše. Pokrivamo tudi kulturno politiko, dogodke z tega področja in je ta zadeva, mislim, so informacije zelo dobrodošle tudi pri slovanju vaših projektov. Pa še ena zadeva, da je omenjena evropska dodana vrednost. Čisto skozi prioritete, ponavadi pa organizacije pozabijo, da morajo res razmišljati, da gre za evropske projekte, torej ne slovenske projekte, ampak evropske. Verjetno je lahko zadeva vaš projekt, ali vaša ideja pomembna za slovenski prostor, ampak morate razmišljati širše. Tema mora biti aktualna na evropskem nivoju in ne samo za Slovenijo. Tako da zadeva ne sme biti samo omevna, da je kar aktualno pa pomembna, ampak morate to tudi dobro pojasniti. Te zadeve verjetno tudi te več v nadaljevanju, tako da boste lahko zvedli še čisto dodatne informacije. Pa sem dodala še, če ste opazili, govorila sem konkretni primeri pa strategija, tako da to si res zapomnite, bodite konkretni, različne področje, tako da ta strategija ne bo kot vaš mini elaborat raziskava. Tako da kar nekaj časa vam priporočam, da vložite to. Hvala za pozornost za enkrat. Če imate dodatne vprašanje, smo vedno dosegljivi. Imamo kultorke, ampak vas upozarjam, da naslednjih kultorki, ki sledijo, bojo namenjeni bolj organizacijam, ki delajo na prijavi, ki želimo res ponuditi vso potrebno pomoč pri uspešnem prijavi.